Tokrat odhajamo v svet nemških pravljic. Und diese pravljice so res odtrgane, pa še ogromno jih je. Pred davnimi časi, za 9 gorami, je živela Maša. In Maša se je prijavila na našo rubriko Prebrane celice in prebrala sva Schönwertove pravljice. Povej po resnici, kaj si si mislila, ko smo ti v branje dal pravljice? Nekateri te kar tako malo zbodejo, ne, pravljice. Ja. Ampak meni se kar zdi, da pravljice nimajo ravno omejitve na starost, kajti včasih jih je še težje razumeti kot nekatere take zgodbe, za katere bi menili, da so za starejše, kajti imajo globoka sporočila in lahko ti pomagajo tudi v resničnem življenju. Schönwert je deloval v istem času kot brata Grimm in brata Grimm sta ga imela zelo v čislih. Vseeno pa so njegove pravljice drugačne kot te tipične Grimmove, ki jih morda bolj poznamo. Ja, so precej drugačne, delujejo mi pa predvsem novejše, zato ker se v bistvu v teh pravljicah prvič ženska vloga pojavi v neki mogočni vlogi, moška vloga pa tudi v trpinčeni. A si prebral pravljico Palček Nikec? Ja, seveda sem jo prebral. No, si se kaj naučil iz nje? Ja, veliko stvari sem se naučil. Predvsem pa, da majhni, iznajdljivi otroci vedno najdejo pot in da bolj kot si prebrisan, bolje je. No, se upravičujem, malo sem se zagledal v čudovite ilustracije Schönwertovih pravljic, ki jih je ilustrirala Hanna Stupica. Zdaj pa dovolite, da vam zastavim vprašanje. Schönwert je tako kot brata Grimm raziskoval ljudske pripovedke. Ob primerjavi pravljic različnih avtorjev je Maša zasledila, da A. so Schönwertove namenjene zgolj otrokom, B. so v Schönwertovih najmočnejši ženski liki, C. v Schönwertovih zmagajo iznajdljivi junaki, ali D. so Schönwertove dobro razumljive. Imate 15 sekund. Obe ekipi menita, da je pravilni odgovor B, torej, da so v Schönwertovih najmočnejši ženski liki. Naj povem odgovor. Maša je poudarila, da so v Schönwertovih pravljicah moški liki trpinčeni, ženski pa mogočni. Tako je pravilni odgovor B. Bravo!